Da, wo ich gehe, genau. Meist wohl am Snake aber. Mal wieder. Mach mehr. Cool. Jackson, $1 million. Michael Jackson, $1 million. Hej, a ti veš, da je imel Napo že prvo komad od Sylvie Robinson, ne, ta old school, ne? Ja, ja. Je imel Love is Strange. Pisa, ne, kore, sem veliko znam, da poslušam, po moje, da to sem spomnil sem. Dobro, so vsem, pust. Treba z dvignjeno glavo je iti počas naprej se učiti. Dan je nov izpit, a ta sit je na tolerja pliteru. Ne. Ni, ne. Ni, ne. Ha, knjigca je že ta harmonikarska, ne? Ja, ni, ne. Tukaj je plakate, kdo bo kupil plato, malo doma, ko kolaž po komadi. Zakaj bi kupil plato, pa bi dal pa postel, ali pa daš knjigca pa zdaj. Ti dobiš še eno plato. Pa ja, sem si tle kar pusto plač, kao, pukaj sem bil na koncerte, to si si toliko... Ja, glej, pa si ok napišel, zdravo, jasne kritike pa to. Zvezda, tako pol CD-ja je pusto za vse. Ja, vidite, že vnaprej je razmišljal, ki zda. To je pač malke težka poteza, a ne? A si marketingar? Bol ne, bol ne. Še ko da se lep prišla. Ok, tle zdaj so neki komadi, neka kao igra, ali pa neki ne, neki moste pa pleskavica tam. To je usredna zadeva. V bistvu so kar moste, tržanko moste, tam je kot Pavar bil poslikan. Na avtobusni postaji? Na avtobusni. Ej, kaj pa je to, kako se pa taj kaki reče mostiš čarski? Jo, v bistvu se kar reče lisica, ali pa. Sica, no. A to je zdaj, ovaj pa pogodiš. Lej, gledaj, pred nami na bodi, če bi ljudke, ali pa. Lej, bodi, v četrcih, ranki, ker se na on pred nami, zmeri in polči tole naslon. Koncu lanskega leta, tako da je v enem letu prišlo ven. Šla je 5. oktobra, zato ker mi je moj dragi oče umrl točno na 5. oktobra lansko leto in zadal sem si pač, ne vem, projekt, vsej bo. Ker mislim, da cel svojo mladost sem nekaj v repu in sem rekel, brez veze pustiti, da če v enem letu ne naredim platje, ne bom naredil, tako da zato je tudi naslov vsej bo. Drug razlog, da je 5. oktobra prišel, pač šolo sem pustil, na zadnje sem bil vpisan na rudarsko šolo, da sem jo startil stari underground, tako kot so. Čakaj, rudarsko? Je nevač kaj, svoje spletne strani pa nimaš razen Facebooka. Ne, no, mi smo badala, ja se hetraš. Jeza, mi smo na Facebooku. Hello. Kako ne veš? Kako mislim? Pa največji fancy, ali kva? Ne, nisem, ne, lega, pes, tle, fotka. Pes, ja. Mene se ne smije fotkat. Skratka, Rhyme Kickers si radio študent 19.3. Naslednji četrtek se spet slišimo na, v Rhyme Kickersih. Bomo tudi še tam, kaj še ga mostišče razrožil, sem da je slišen kaj dobro še na tej plati. Hvala, ki si prišel. Noč, hvala tebi za povabil. Kupite plate. Hvala, ki ste poslušal. Lep pozdrav, bote pridni, ajde. Prezda, boš ti še ene prezda, kam? A vsaka pa navš pozdravil. Bom Lovrota, bom pozdravil sinko star en mesec pa 4 dni. Tako da, ja, pa drugega žigata, pa tam za svoje. Tako, pa prezda, boš ti še ene prezda, kam sem pel. Na 3-5, zdaj še en refren za konc. Evo še en refren za konc od peza. Ajde, znam. Ajde, piči. In pol, čau. In pol, konc.